Jaz sem že kvas namočil. To je gejko je namočeni kvas. Jaz zdaj tudi družicu idejem. Pa te so pa dan do izgrovža kvas, kot da se kri meso. Okej, še enega vzamem. Zdaj to ne dejamo. To se zdaj tako pa mora stopiti. Ka te se lahko kvas doj naredi. To pol ure moramo čakati, ka se dobro gene, veš, ka se ti raztopi. Na koliko časa se je pa Inda peklo kruh? Ja, sicer še dva kedna, Jelka. Pa smo dosti širi, pet kolačev, da pa velike. Pa tisto, smo tam v kleti ta še krušnjak imeli, tam to gor. E pa zato si, to je bil tudi, da pa zato dober bil. Veš, dober bil, ka drugo ne je bilo. Bo to nič, ki ne je šel po kruh, kako zdaj. Ilonka, kaj zdaj delate? Zdaj kvas dogrožam. Pa te so te pa gene, pa te bomo že kruh mesili. Vidiš, Jelka, to tako se dela. Kakšno melo pa imate to? Roženo. Roženo. Roženo melo. Ne, pa te eni pšenično, to pa če je tudi, da pa zdaj prek roženo ga njega, veš, ka je to, to je to, kaj je roženi kruh najboljši. No, vidiš, to zdaj se doj pogril, zdaj to se mora tako lepo gibati. Moram malo pa uverenjamo, pa ti že gledamo, prvo pogledamo, kada se to gibalo. Voda v tok imamo krede, pa vse krede imamo, kam te mesili. Zdaj pogledamo, če se je genilo. Bog pomagaj. Ilonka, kaj je najbolje pomembno pri kruhu, kdaj začete mesiti? Ja, veš, ka zdaj moraš fejs delati, ka to mesiti, to fejs. Moraš kaj umesti, ka ti, zdaj moraš fejs švicati. To je zdaj kvas, gej, vidiš? Vidiš? Vidiš, kaj te zdaj malo voda v gor blagin. Tako. Tako menjša. Kaj zdaj delate? Zdaj posipljam, ko se nas grabi gor. Da bom do njih peč dejvali. Da bo da kri.
Tako. Zdaj te čakaj, daj meni melo, ki mu obrke ta posiple. Pa to kdo izpeckam, pa te oj se gible. To je kvazgi, to so te okrojzijo, ki drugi pol dom okroj pekli, te pa da trbilo, ki pa se namoči, pa pa lahko na okroj spečemo. Zdaj ga ti to gor dejem, oj so ti vgene. Ni vkrbile. Zakaj pa vkrbile? Ne veš, ker to vzad najbolj še gijem. Vidiš, tako. In malo, da pa jetam taj jušo to. O, zdaj ti dobro. Ne vidiš, zdaj ti malo nazaj, da jo pokrijemo. Blazino. Mora to probiti. Tako. Bog prekriži, Bog blagoslovi. Je ve, veš, da to so gor posene, te drugi pol, ti vse prsta gor strga. Ta stav, veš, ka gor posene. To zdaj pogledamo, če se giba, kam te zdaj peč kvirile. Glej. Vidiš. Zdaj moramo peč kviriti, ker se je že genil. Kri. Ilonka, kak še le izge to? Kaj imate zdaj to? Borve drva ga imam. Vse borve drva. Zakaj? Je na peč zad, ker ti se je bok še. Gnako gori, veš. Moram... Tako gledate, ka peč mora bejla biti, prvalik mu krivni dejvali. Zdaj razno razkopam, pa je še nok malo guričim, viš ka, podi, koj se pot se greje. Moram razno razkopati, vejiš. Pa vogel ga je v kiper. Kad se posedi gnako, ico je bol. Dobro, ne zvičem pa, da to do izgorite mi dejvali, dobro? Ja, zdaj, ko se ga genu. Veš, ko se genu. Držim. Zdaj mu odjem v vleku. Zdaj pa v zbrzmatej. Skin. Zomalo. Ti moraš taj splajs nabiti, ka peč moraš tako zadoleti, kako ona želej. Zdaj pa nemam sope, ker sem se tako popoščil. A je to pa nek se vena židok ta speko oko, a šta ne i? A je to njem buglič, ti ga je nitko se ne dobro vizomil. Vse jedno. Kako je, tako je. Tako smo ga naredili, tako je gej pa gotovo. Ti najbolje sem to utrvej, da boš kruj pekla, ko je cela ran topija, bo viš, ko se te brž giba, ko kruj toplo trvej. Pa zdaj nas smo ne tako srečo imeli, ko se je toplo, pa se tej zgibalo. Kaj pomeni? En za drugim šlov. Ja. Mela tudi dobro bila, ko se je že to tisti živ gor. Ko tako pravijo, ko ta mela je negi pošišena, ko zrnje več niške našiši. Zdaj pa melo mora šišiti, češke iška bi dober kruj bil. In je ta peč najbolje se šteji, ta peč. Če znaš peč v odkvirti, kako trbej pa kako ode, te se te pršika. Zdaj pa
Zdaj se greblo vzel, ali veš, viš, kaj to moram doj zamesti. Pa pot pogledajte. Tako je. Pa ga doj zaprim čas. Zakaj? Je ka vlak igrata lepo. On ga žrljavo. Bez peče. Ilonka, vi ste prilej gučali, ka toploga kruja ne ste smeli rezati pa geste? Ne, zato kad so mati pravili, ka ne so vam toplo kruja, jaz ka motrnicu dobi, da bi ko tol geza motrnica, to ne vem. No, daj, ka ga daj pokrijem, pa te zdaj se malo vlaki pisti, se malo vyrasladi, pa te, tako. Moramo križ narediti, bar velike, da je nočno žrezati. Je zato, ker Bog je blagoslovi. Kruj, ne? Bog je blagoslovi. Ne? To sider bilo, ko so križ vrgli gor na kruj. Da pa če si ga ta ličila, te si ga dozi ga gor zela, si ga mogla kišniti. Ne sem dole ličite. Kaj pa, če so drobtine na klas padnule? Ti ste mogli kaj pobrati. Kaj pobrati pa, pa ne ta ličite, ni vodja. Ti ste mogli ta zakurti, ne ni pomije. No. Zakaj? Je zato, viš, kaj prej to ne mi pomijevalo, viš, kaj to božji dar. Zdaj se vrezo, pa ga zdaj ga ti malo koštamo, kako še je gej, če je dober. Aj to da. Kranček mora mlade ljudje geste, če dekla gejte, lep ga moža dobi, če pa pojete, pa lepo ženo dobi, če da kranjak djo.